Drugi, prvi šolski dan v tem šolskem letu je razveselil otroke, učitelje in starše. Za družbo TAP je bilo leto 2020 zahtevno, a so ga kljub temu zaključili uspešno. Tudi letos, kljub koroni, tradicionalna licitacija lesa bo, na njo čaka skoraj 4000 hlodov. Gradovi kralja Matjaža v Črni na Koroškem letos kar na spletu. Za koroške občine je bilo leto 2020 zahtevno. Lepo pozdravljeni, spoštovani gledalci, cenjene gledalke. Zadnji teden januarja si bomo gotovo najbolj zapomnili po nestrpnem pričakovanju, ali se bodo šole in vrtci končno le odprli. Tisoče testiranih učiteljev in ostalega šolskega osebja, spodbudni podatki o okuženih in obolelih z novim koronavirusom na Koroškem, ki je edina regija v oranžni fazi, ter veselje ob dejstvu, da vendarle zmoremo, so najpomembnejši poudarki tedna, ki je za nami. Ob tem pa smo na Koroškem ponovno priča tudi številnim načrtom za naložbe v prihodnje, prav tako pa se v Slovenj Gradcu že odvija letošnja licitacija vrednejših lesnih sortimentov. 15. za povrstjo in že nekaj znanimi presežniki. Vse to in še kaj smo pripravili za vas, zato vas vabim k ogledu tokratnih koroških dogodkov. V 9 slovenskih regijah, tudi v Koroški, so se v šole znova vrnili učenci prvega triletja, vrtci pa so s torkom pričeli znova sprejemati vse vpisane otroke. Pred tem so se morali vsi zaposleni, ki bodo fizično prisotni v šolah in vrtcih, testirati, kar bodo morali ponavljati vsak teden. Veselje najmlajših je bilo ob vračanju v šolo in v vrtec neizmirno, prav tako so se dejstva, da so se šole znova na široko odprle, razveselili starši in učitelji. Na prvi osnovni šoli v Slovenj Gradcu smo preverili, kako je stekel prvi letošnji šolski dan. Osnovnošolci prve triade in vrtčevski otroci so po uspešno prestalem testiranju šolskih delavcev v torek ponovno zakoračili v šole in vrtce. Na Koroškem je tako vrata ponovno odprlo vseh nekaj 10 osnovnih šol, prav tako najmlajše ponovno sprejemajo vse enote vrtcev. Prvi letošnji šolski dan je, kot pravijo na prvi osnovni šoli v Slovenj Gradcu, minil mirno in v veselem vzdušju. Danes smo imeli zopet prvi šolski dan za učence od 1. do 3. razreda. Učenci so se izredno veselili vstopa v šolo. Tudi naši učitelji, otroke smo nestrpno pričakovali, kajti šola brez otrok, to si vemo, sploh ni šola. Ne? In to, da smo sedaj samevali ves ta čas, je bilo res tudi za nas pedagoške delavce takšno nekoliko bolj stresno obdobje in res smo si vsi želeli, da se v šolo tudi vrnemo. Učence, se pravi razrede, oddelke, smo iz 6 oddelkov smo naredili 12 skupin, tako da imamo sedaj na šoli manjše skupine, v eni skupini je od 10 do 12 otrok, tako da je tudi v razredu dovolj prostora, da lahko zagotovimo tudi vsem varnostnim in higienskim ukrepom. Učenci imajo malico v oddelkih, kosilo pa imamo po razporedu v jedilnici ali pa tudi v učilnicah, tako da resnično upoštevamo vse te ukrepe, ki nam jih je NIAS priporočal. Zaradi manjših skupin in novih pravil so aktivirali tudi več učiteljev. Poučujejo tudi učitelji, ki so prej poučevali podaljšano bivanje v 4. in pa 5. razredu. Poučujejo tudi učitelji iz predmetne stopnje, ki so tudi prej poučevali podaljšano bivanje. Nekaj smo tudi, se vključujejo tudi strokovne delavke, se pravi šolska svetovalna služba, da smo pokrili ves ta čas od 5:30 pa nekje do 4:00 popoldan, koliko traja jutranje varstvo in pa podaljšano bivanje. Težav zaradi obveznega testiranja učiteljev, kot pravi, niso imeli. Ne, mi nismo imeli nobenih težav. Učitelji so bili, kot sem že rekla, zelo veseli vrnitve v šolo. Testirali so se vsi učitelji, ki vstopajo v šolo. Se pravi, testirali se 44, ne samo učitelje, ampak 44 vseh zaposlenih. Od tega jih je potem 10 prebolelo koronavirus v obdobju 3 mesecev, tako da ti se niso testirali, tako da je z današnjim dnem je v službi 54 strokovnih in pa tehniških delavcev.
Otroci so 3 mesece doma trdo delali, zato tokratno vračanje v šolo ni podobno tistemu po počitnicah. Že sami učitelji so rekli, ko sem šla prej po vseh oddelkih, da so bili ves čas so bili v stiku z učenci in da ta prihod iz virtualnega v samo šolsko delo je bil pravzaprav zelo nestresen za učence, ker so se samo premaknili iz enega v drugo okolje. Je bilo pa res videti na obrazih učencev, kako so veseli vrnitve, kako so veseli, da vidijo svoje sošolce, da so spet začeli z šolskim delom, da se lahko tudi morda pogovarjajo za svojim sovrstnikom, tako da je bilo kar na vdušenje vidno pri vseh učencih naše šole. Kakšne primankljaje je pustilo šolanje nadaljavo, bomo opazili čez čas, pravi Konečnik Mravljakova. Vsekakor pa si bodo na šoli vzeli dovolj časa, da utrdijo znanje. Razlike se bojo seveda pokazale, ne? Ker glede na to, da seveda ponekod v eni družini imajo 2 ali 3 otroke, pa morda en računalnik in potem so tudi starši delali od doma, se bodo te razlike seveda tudi pokazale. To je popolnoma razumljivo. In zdaj imamo, tako bi rekli, prihodno obdobje, nekje od 14 dni do 1 meseca, ko bodo učitelji v šoli najprej vse znanje ponovili, utrdili, se pravi vse to, kar so delali nadaljavo, bodo najprej ponavljali in utrjevali, v tem tednu bodo seveda to znanje samo preverjali, kaj so se pravzaprav doma naučili, potem naredili načrt kako naprej, da se v tem obdobju res samo ponavlja in pa utrjuje to znanje dela nadaljavo. V vrtcih je trenutno od 60% do 70% vseh vpisanih otrok. Kot pričakujejo ravnatelji vrtcev, bo številka gotovo višja prihodnji teden, ko se prične tudi nov mesec. Medtem ko se je v šole vrnila zgolj prva triada, pa se starši in učitelji nadejajo, da bi s postopnim sproščanjem ukrepov na vrsto prišli tudi starejši učenci. Čakamo na okrožnico, ki bo morda v sredo ali v četrtek. Upamo tudi, da se vsi ostali čim prej vrnejo, ne prej pričakujemo učenci 4. in 5. razredov. Upam, da morda naslednjem tednu ali morda pred počitnicami. Upam pa, da se potem po zimskih počitnicah prej ali slej vrnejo vsi učenci. Ob dolgotrajnem šolanju od doma in socialni izoliranosti se marsikje pojavljajo številne stiske. Kot pravi ravnateljica Konečnik Mravljakova, so na šoli pripravljeni tudi na reševanje tovrstnih težav. Stisk med otroki je precej. Na naši šoli smo uvedli dodatno klepetalnico za učence, se pravi, vsi učenci imajo možnost, da se udeležijo klepetalnice v popoldanskem času, enkrat na teden za našo šolsko svetovalno službo. Za vse učence smo uvedli še 1 razredno dodatno uro, se pravi, poleg redne, ki ima tudi naša šolska svetovalna služba, da vse te stiske, ki jih imajo doma, probleme, morda težave, s katerimi se srečujemo, da jih tudi tu povedo. Moram priznati, da na naši šoli, kolikor so zdaj ti otroci, predvsem od 6. do 9. razreda, izpostavili vse te probleme, ni bilo toliko stisk, psihičnih težav, raznih duševnih težav, da bi jih imeli, nismo toliko zaznali. Se bo pa seveda zdaj pokazalo, ko se bodo otroci vrnili tudi v šolo, vse te anomalije in pa vse te težave, ki jih morda res imajo, se bojo pa se sedaj seveda pokazali, ko se bojo vračali v šolo. Tudi šolska prehrana je bila na voljo ves čas šolanja nadaljavo, protokol pri prehrani je tudi sedaj natančno določen. Ja, to je potekalo pri nas ves čas, se pravi, za kosilo so imeli možnost učenci iz socialno šibkih družin, potem smo dali ponudbo tudi za vse učence šole, če so starši seveda želeli, in pa tudi za naše starše, da so lahko v tem času imali kosilo in smo jim s tem mogoče vse malo pomagali pri njihovem organiziranju družinskega življenja. Odlično vlogo, pa pravi Lidija Konečnik Mravljak, so odigrali tudi starši. Moram priznati, da se naši starši kar dobro držijo, če takole rečem. Skozi smo bili v kontaktu z njimi, pomagali smo jim tudi pri raznih stiskah, če so jih imeli. Tudi pomagali smo jim pri delu nadaljavo, če je bilo potrebno. Naši učitelji so se jim tudi izredno prilagajali, se od 1. do 3. razreda, da so imeli videokonference tudi v popoldanskem času, da so bili lahko starši prisotni. Imeli so tudi klepetalnice 1 na 1 za starši, da so z njimi tudi sodelovali. Mislim pa, da so starši tudi izredno veseli, da so se učenci končno vrnili v šole, v nek normalen, ustaljen ritem, kajti na vse zadnje je bilo to za njih tudi izredno težko delo, morali so nadomeščati učitelja, vse od 1. do 3. razreda, ne glede na to, koliko mislimo, da so otroci samostojni, so le prevzeli vlogo učitelja, za kar smo jim izredno hvaležni.
Šole morajo zato izdelati natančne protokole izvajanja obveznega in razširjenega programa. Ekskurzij, plavalnih tečajev, šole v naravi in interesnih dejavnosti pa zagotovo ne bo. Razen v prvem razredu bodo neobvezne izbirne predmete izvajali na daljavo. Vendar je trenutno večja skrb in pozornost namenjena skrbi za zdravje in preprečevanju razširjenosti okužbe s koronavirusom in novim angleškim sevom tega virusa, saj se bodo le tako lahko v šole vrnili vsi otroci. Tako bi se tudi v veliki meri v normalno življenje in ustaljene tirnice vrnili njihovi starši in vsi, ki so kakorkoli povezani z odpiranjem šol. Avtocenter Ravne. Pooblaščeni prodajalec in serviser vozil Peugeot in Citroen. Leto 2020 je bilo izjemno zahtevno leto, tako z zdravstvenega kot tudi iz gospodarskega vidika. Mnoga podjetja kar nekaj časa niso mogla delati, zato je nastala zelo velika gospodarska škoda. Tudi v eni od najbolj uspešnih koroških gospodarskih družb v Tabu v Mežici so še kako občutili vpliv koronavirusa na gibanje gospodarskih tokov. Čeprav se je skozi leto položaj malce izboljšal, pa situacije nikakor niso bile takšne kot v prejšnjih letih. Upajo, da bo letos kaj bolje. Družba TAB Mežica je ena najuspešnejših gospodarskih družb na Koroškem in tudi za njih je bilo leto 2020 zahtevno leto. Minulo leto iz gospodarskega vidika ocenjujemo kot specialno zaradi korona situacije. V spomladanskih časih pri prvem lockdownu so nam naročila padla celo za 50% od normale. Do konca leta se je pa situacija seveda malo izboljšala, ampak na žalost nam ni uspelo tega spomladanskega zaostanka nadoknaditi, tako da smo leto končali nekje pri minus 20%, kar se tiče realizacije in seveda s tem tudi proizvodne. Pri dobičku pa je številka še malo slabša, nekje minus 25% glede na predhodno leto 2019. Kako pa je na poslovanje vplival drugi val epidemije? Drugi val epidemije je pa bil na srečo dosti manj izrazit in pri naročilih in pri celotni situaciji, teda v tem drugem valu, torej mi nismo zabeležili nekih izjemnih primerov. Mogoče bi lahko omenil, da smo imeli število ljudi okuženih s korono in pa partnerjev, mož ali žena, ki so bili in se pravi so mogli ostati doma v karanteni. Konec oktobra so imeli to število najvišje in je bilo okrog 50 ljudi od okrog 900 zaposlenih tu v Sloveniji. Ta številka je pa pol decembra padla na 20. Teda, bi rekel, tudi iz tega vidika se je pri nas situacija zboljšala. Kako pa generalni direktor TAB-a Bogomir Avprih ocenjuje ukrepe države ob epidemiji? Kar se nas tiče, so bili ukrepi dobri, pravočasni, da ne rečem odlični. Seveda so imeli kdaj kakšne tudi manjše napake, ampak podarjenemu konju se ne gleda v zobe, tudi z naše strani so bili dobri. Mi zdaj tega ne koristimo nič več ali pa skoraj nič več, ker kot se je rekel, se nam je poslovanje toliko popravilo, ampak so pa tam not določeni cukrčki ali pa bombončki za gospodarstvo, ki so nam všeč in generalno torej vse te ukrepe ocenjujemo kot pozitivne. Kaj pa za njih pomeni zvišanje minimalne plače? Ja, veliko debate, ki pri nas na srečo ni preveč aktualna, bom povedal samo tri številke. Pri nas je torej poprečna bruto plača 2000 evrov, v Sloveniji 1800 evrov, ta minimalna plača je pa 940 evrov in torej ta debata na srečo se nas ne tiče, da rečem tako zelo resno. Zaprtje gospodarstva pa si nikakor ne želijo več. No, ta opcija seveda za nas, za gospodarstvenike, je seveda nesprejemljiva in razumem, da določeni ljudje bi rekel to hočejo ali pa želijo, ampak jaz bi jih samo opozoril, da ne razmišljajo malo, da če bomo še gospodarstvo zaprli, po domače rečeno, od česa bomo pa živeli, od trave oziroma ne vem od česa. Slovenija je izvozno naravnano gospodarstvo
In če bomo to zaprli, bojo naše posle v tujini prevzele druge firme, se ne bomo mogli več vrniti, plačali bomo enormne odškodnine, če bomo nehali dobavljati, ne vem, Volkswagen ali pa kakim takim kupcem, tako da za nas je to na kratko no go. Bi mogoče reči dal drug na svet, da rečem tem ljudem, ki v tem odločajo. Naj reči določene stvari, bolj poskrbijo, da se bo kontroliralo in nadziralo in preprečevalo delo na črno ali pa dobesedno nastajanje gostiln na črno na raznih koncih. Tam bi rekel, naj se naredi red. Gospodarstvo, kjer pa na ful skrbimo z maskami, z nedruženjem, z varnostno razdaljo in tako naprej in tako naprej. Milijon ukrepov, ki smo jih sprejeli, pa mislim, da bi še enkrat bila zadnja stvar, ki bi se jaz lotil. No. Zapirati gospodarstvo sigurno ne. Je težko zagotoviti vse te ukrepe v gospodarstvu? No, pri nas je že industrija taka, da ljudje na večini delovnih mest so že prej nosili maske. Pri nas nismo imeli velikih težav s tem, seveda, nadzor mora biti skozi, ampak ljudje se držijo, zavedajo se tega in kot sem rekel, pri nas poteka vse normalno iz tega vidika. Kaj pa so v TAB-u zapisali v načrte za leto 2021? Ja, za 2021, tako kot mislim, da večina gospodarstv, tudi mi upamo, da bomo dosegli rast. Zdaj, a bomo pa dosegli nivoje pred korono, se pravi z leta 2019, pa ne vemo, upamo in upamo tudi, da ne bo kakih novih valov epidemije. Mogoče bi še izkoristil priliko, cepljenje, prosim, pojte se cepiti, ker te ideje, da ljudje govorijo, ne bomo se šli cepiti, jaz jih ne razumem, zakaj, mislim, se mi zdi nesprejemljivo. Vi se torej boste cepiti? Absolutno. Glede na uspešno delo v družbi TAB, bodo prav gotovo tudi izzive leta 2021 uspešno prebrodili. Prodajalna Ibus vabi. Na Legnu in v Pamečah. Izjemna ponudba barv in lakov je naredila Ibus prepoznaven v širšem prostoru. Danes pa vam v prodajalnah Ibus nudijo vse za prenovo vašega doma, hiše ali stanovanja na enem mestu. Novogradnja ali obnova, sistemi za suho gradnjo, mavčni in OSB plošče ter Isover in Knauf izolacije so prava izbira. Pri njih najdete tudi vse za vodovod, kanalizacijo, ogrevanje, vijake za les, kovino in beton ter elektromaterial. Navdušeni boste nad pestro ponudbo talnih oblog, laminatov, parketa in izjemno trpežnih vinilnih podov. Med množico različnih barv in vzorcev je kar težko izbrati. Prav fascinira pa njihova ponudba kopalniške opreme, kjer, kaj primernega zase, najdete za vsak okus in debelino denarnice. Razstavljene kopalnice so prava paša za oči, izjemen asortima pa zadovolji še tako zahtevnega kupca. Seveda imajo tudi bogato založen vrtni program, tam najdemo tudi potrebno orodje, ko pa končamo z nakupom, pa se po novem lahko okrepčamo v Ibus baru. Skratka, Ibus v Pamečah in na Legnu je pravi naslov, če si želimo narediti ali obnoviti dom. Naša športna plezalka Janja Garnbret in njen življenjski sopotnik Domen Škofic sta preplezala najvišjo umetno športno plezalno smer na svetu, splezala sta na najvišji dimnik v Evropi, dimnik termoelektrarne Trbovlje. 360 metrov dolgo smer, ki sta jo zasnovala Simon Margon in Katja Vidmar, sta preplezala v drugem poskusu. Trboveljski dimnik je najvišja stavba v Sloveniji in sedmi najvišji dimnik na svetu. Vzpon pa tudi za tako izkušena plezalca kot sta Janja in Domen ni bil enostaven. Prvi poskus je trajal skoraj 12 ur, a sta vrh dosegla z več paci, zato ni bil uspešen. Drugič pa sta na vrh dimnika prišla po 7 urah in pol, vse raztežaje pa sta na koncu uspešno prosto preplezala. Priprave in samo postavljanje smeri je postavljavcem vzelo skupaj kar 3 mesece. Od tega je dejansko postavljanje smeri trajalo skoraj 30 delovnih dni.
Celotni ekipi, posebej pa naši Janji in Domnu, za izjemen podvig iskreno čestitamo. Društvo lastnikov gozdov Mislinjske doline in Zveza lastnikov gozdov Slovenije sta tudi letos pristopila k izvedbi že 15. licitacije vrednejših sortimentov lesa, ki vsako leto poteka v Slovengradcu. Začetek dovoza hladovine se je začel 4. januarja, rezultati dražbe pa bodo znani 18. februarja. Na dražbi prodajajo nekaj manj kot 4000 hlodov. Po lanski rekordni licitaciji, ki je v Podgorju pri Slovengradcu postregla skoraj 7000 kubičnimi metri lesa, najdražji hlod gorskega javorja pa se je prodal za kar 29000 evrov oziroma za več kot 14400 evrov na kubični meter, bo letošnja licitacija v smislu količine ponujenega lesa nekoliko skromnejša, a kljub temu na drugem mestu v zgodovini, saj so organizatorji uspeli zbrati kar 4067 kubičnih metrov lesa oziroma 3960 hlodov. Razmere zaradi epidemije s koronavirusom vplivajo tudi na posle v lesarstvu, vendar je bil odziv lastnikov gozdov tudi letos izjemen. Hlodovino je na dražbo pripeljalo 568 lastnikov. Glede na začetek, ko smo začeli z dovozom hlodovine konec decembra in začetku januarja, ko je še vreme močno nagajalo, smo zdaj pozitivno presenečeni, da je količina bistveno večja, kot smo pričakovali. Mi bi bili zadovoljni tam nekje z 2000 kubičnimi metri, glede na situacijo, ampak vse kaže, da bomo presegli tudi 3000 kubičnih metrov, kar je za te razmere ocenjujemo izredno dobro. Kot še dodaja organizator licitacije, epidemija ne bo ovirala kupcev, ki si bodo vse do 4. februarja ogledovali hlodovino. Mislim, da prodajalci prihajajo, še posebej, ker bo kar spodobna količina in tudi kvaliteta je zelo dobra in kupci se že najavljajo, oglašajo, si že urejajo tudi prenočišča, ki jih bojo potrebovali, tako da jaz mislim, da bojo vsi tisti kupci, ki so prihajali do zdaj, prišli tudi letos. Namreč industrija mora delati na trgu, pa tega kvalitetnega lesa praktično ni. Zato je zanimanje zaenkrat kar solidno. Kljub temu, da je letos organizatorjem uspelo zbrati lepo količino lesa, pa bo tudi tokrat največjo vlogo odigrala kvaliteta. Med pripeljanimi hlodi, največje hrasta, smreke in gorskega javora, je nekaj odličnih primerkov, sploh med hlodi rebraši. Bi lahko rekel, da je zanimanje ponudnikov, lastnikov podobno kot do sedaj. Največ jih je tu v bližnji okolici, se pravi Koroška, Štajerska, prihajajo pa tudi iz Savinske, Dolenske, Primorske, praktično iz vseh slovenskih regij, tako kot pretekla leta. Udeležujejo se tudi Avstrijci in Hrvati, tako kot v preteklih letih, imamo podobno strukturo ponudnikov. Ja, tudi letos pričakujemo največje zanimanje za gorske javorje, furnirje in tako imenovane rebraše. Imamo kar nekaj zelo, zelo lepih primerkov in tudi pričakujemo solidne cene. Potem je sigurno zanimanje veliko za hrast in ga imamo tudi količinsko največ. Na drugem mestu po količini je smreka, na tretjem pa že kar gorski javor. Ostalih drevesnih vrst pa je tako kot vsako leto tudi letos nekaj manj. Čeprav količina letos ni rekordna, pa se presežniki kažejo drugje. Ja, pa en presežnik pa že imamo. Imamo do zdaj najdebelejši hlod, ki meri preko 11 kubičnih metrov. Tako debelega in tako velikega še do zdaj nismo prodajali. Tako da en rekord je že, po količini ne bo presežen. Po cenah pa še vedno upamo. Je še vse mogoče. Imamo zelo lepe primerke. Leto sicer licitacija poteka na drugi lokaciji, saj stalnega mesta za izvedbo tovrstnega dogodka v Slovengradcu v 15 letih niso uspeli najti. Lokacija zadostuje, tudi če bi bila količina večja kot lansko leto, ker celoten ta travnik imamo na razpolago, da lahko razstavimo naš les, vendar ga ne bomo potrebovali.
Mi na potihem računamo, da bomo še naslednje leto lahko imeli na tem prostoru licitacijo. Namreč tu je predvidena nova poslovna cona občine Slovengradec in če občina naslednje leto tak čas še ne bo pričela z gradnjo, bomo imeli še možnost biti tu. Vsekakor bomo pa delali tako kot do sedaj na neki lokaciji, ki bi bila dolgoročna, saj 5 ali pa 10 let. Ni res, da ministrstvo ne bi imelo pristojnosti, ne more oni odločati, lahko pa pomagajo pri iskanju enega prostora, ki bi dolgoročno rešil ta problem. In jaz upam, da pa enkrat bomo pa le prišli do tega, da ne bomo vsako leto skrbeli, kje pa bomo zdaj to licitacijo sploh lahko imeli. Ob zadnjem obisku ministra Podgorška na Koroškem smo ga povprašali, kakšne napore je po lani obljubljeni pomoči kmetijskega ministrstva uspelo le temu vložiti v novo lokacijo. Ja, zdaj ministrstvo tukaj lahko težko obljubi nov prostor, če smo čisto iskreni. Ne? Bilo je narejeno zelo, iskali smo prostor skupaj z skladom kmetijskih zemljišč, skupaj s podjetjem SIDG. Na koncu smo ugotovili, da praktično bi lahko najdeli nekatere prostore, kjer pa je potrebno tudi z občinskim prostorskim načrtom podkrepiti nek nov prostor za licitacijo gozdov. Osebno izjemno podpiram licitacijo, jaz bi vse slovenske lastnike gozdov odpeljal na licitacijo, zato da v končni fazi vidijo pomen vlaganja v gozdove, ker slovenskemu gozdu je čisto vseeno, ali mu tam raste 300 kubikov drv na hektar, ali mu raste 300 kubikov kvalitetnih gozdno-lesnih sortimentov. In zato je licitacija izjemno pomembna. In zato bomo tudi v bodoče, tudi z občino, iskali prostore in tudi podlage, da se bo končno uredilo neko trajno mesto, pa lahko tudi v kombinaciji z državnimi gozdovi, kjer menimo, da licitacija vendar je spada nek gozdni prostor. Ampak je treba, kot sem že omenil, tisti prostor usmisliti tudi v občinskem prostorskem načrtu. Mislim, da nekaj lokacij takšnih je bilo že primerljivih. Ne? Tako da bomo poskušali kot partnersko tukaj res iskati rešitve, da ta licitacija ostaja tudi v bodoče. Jože Romel, organizator licitacije, na pomisleke, da bi licitacijo selili na kak drugi konec Slovenije, odgovarja. Ja, jaz si ne predstavljam, da bi jo kam selili, saj mi ne, ker mi ne moramo hoditi, ne vem, v Postojno ali pa v Maribor, pa delati to licitacijo. Tu so že, je že ekipa, ki to obvlada, ki to zna delati. Ne predstavljam si neke ekipe na čisto na drugem koncu Slovenije, ki bi se na novo tega lotila. Jaz mislim, da bi imela hude probleme. Med kupci, ki vsa leta prihajajo v Slovenijo, je tudi letos največ Nemcev, Avstrijcev in Italijanov. Največji kupec po količini pa ostaja za kitajski trg in je že v Slovengradcu. Obetajo pa si, da bo odkupil velik del vse ponujene hlodovine. Katalogi z vsemi ponujenimi kosi lesa so kupcem že na voljo, rezultati licitacije pa bodo znani 18. februarja. Dneva odprtih vrat, ko smo ga bili vajeni vsa leta doslej, pa zaradi aktualnih razmer v taki obliki letos ne bo. Javnosti bomo sporočili preko elektronskih medijev rezultate, možno bo pa tudi dobiti kataloge na mesto licitacije in si pač v okviru možnosti, da pač ne bojo kršeni predpisi, tudi ogledati, se pravi posamezni ogledi, ne prevelikega števila, ne grupiranja ljudi, predvsem na to moramo paziti, seveda bo pa možno, ker tisto, kar si na licu mesta lahko ogledajo ljudje, to je najpomembnejše in to tudi jim ostane. Kupci, ki bodo uspeli svojo ponudbo, bodo lahko po poravnavi kupnine začeli odvažati svoje hlode 22. februarja, odvoz pa naj bi zaključili do 15. marca letos. Avtocenter Ravne. Pooblaščeni prodajalec in serviser vozil Peugeot in Citroen. Slovengraška pastoralna zveza in katoliško kulturno društvo Svete Uršule sta se odzvala klicu na pomoč iz Hrvaške Petrinje, ki jo je pred kratkim prizadel hud potres.
Tamkajšnji župnik jim je sporočil, kaj vse potrebujejo in akcija zbiranja je stekla. In to tako dobro, da so zbrali kar 2 kombija donacij. Pastoralna zveza pa je dodala še izdelke vrednosti 2000 evrov, tako da je skupna vrednost donacije znašala okrog 10 tisoč evrov. Nad tako velikim odzivom ljudi so bili zelo presenečeni. Polna kombija so prejšnjo soboto odpeljali v porušeno Petrinjo, kjer so bili darila zelo veseli in so zanj tudi zelo hvaležni. Tamkajšnji prebivalci so že kar v vrsti čakali na donirano hrano in druge stvari, kajti potrebe so zelo velike. Zato so tudi zbiranje donacij v Slovenj Gradcu podaljšali še za 1 teden, tako da v soboto odpeljajo v Petrinjo novo pošiljko. Najbolj, kot so se lahko prepričali, tam potrebujejo hrano in higienske pripomočke za odrasle in otroke. Pri organizaciji te akcije je sodelovalo okrog 20 ljudi, opazili pa so, da so v največji meri donirali prav tisti, ki so že sami kdaj se znašli v hudi stiski. Vsem se za donacije iskreno zahvaljujejo. Epidemija novega koronavirusa spreminja in vpliva tudi na tradicionalno prireditev gradovi kralja Matjaža, ki bi se naj, če bi bilo vse kot mora biti, odvijala v soboto in nedeljo v Črni na Koroškem, bila pa bi že 29. za povrstjo. A je seveda ne bo vse ne takšne, kot smo je bili vajeni v prejšnjih letih. Kot marsikaj so se tudi gradovi kralja Matjaža preselili na splet, domačini pa bodo vendarle lahko naredili nekaj snežnih skulptur. Letos gradnja gradov kralja Matjaža v Črni poteka digitalno, preko spleta, bodo pa za domačine do sobote na Matavževih travnikih v Črni, kamor se je prireditev preselila pred 2 letoma, pripravili kup snega, da bodo zagotovili vsaj malce običajnega vzdušja. Domačini bodo skulpture gradili v tako imenovanih mehurčkih, ob upoštevanju razdalje in vseh ostalih potrebnih ukrepov. Zaradi zaprtja občinskih meja se gradnje kdo drug ne more udeležiti. Obzidje bodo zgradili člani občinske uprave na čelo županjo Romano Lesjak, ki je tudi letos v Črno povabila umetnika ustvarjanja ledenih skulptur Mira Rismonda, ki je lansko leto ustvaril čudovit ledeni prestol za kralja Matjaža. Letos pa bo moral nekaj drugega – saj bo prestol lesen. Gradnja bo seveda potekala pod budnim očesom kralja Matjaža, ki bo graditelje pozdravil, ne spadala, kot običajno, ampak s tamkajšnjega ziplajna, ki poteka prav nad snežnim gradbiščem. Sicer pa dogajanje v zvezi z gradovi preko spleta poteka že od novega leta. Sodelujoči pa pošiljajo fotografije snežnih skulptur ali pa skulptur iz kartona, papirja, plastike in drugih materialov. Lahko pa grad tudi samo narišejo. Letos je namreč vse drugače. Kot je povedala županja Romana Lesjak, prihajajo fotografije iz vse Slovenije, iz sosednje Avstrije in tudi Hrvaške. Pričakujejo pa več kot 100 različnih gradov in skulptur. Prav tako pa tudi likovne in literarne prispevke otrok, ki so se vrnili v šole. Na željo graditeljev bodo fotografije sprejemali še vse do 6. februarja, torej teden dni dlje, kot je bilo prvotno načrtovano. Največ 3 fotografije izdelkov lahko avtorji pošljete na naslov tic@crna.si in najboljše bodo nagradili. Prodajalna Ibus vabi na Legnu in v Pamečah. Izjemna ponudba barv in lakov je naredila Ibus prepoznaven v širšem prostoru. Danes pa vam v prodajalnah Ibus nudijo vse za prenovo vašega doma, hiše ali stanovanja na enem mestu. Novogradnja ali obnova, sistemi za suho gradnjo, mavčni in OSB plošče ter Isover in Knauf izolacije so prava izbira. Pri njih najdete tudi vse za vodovod, kanalizacijo, ogrevanje, vijake za les, kovino in beton ter elektromaterial. Navdušeni boste nad pestro ponudbo talnih oblog, laminatov, parketa in izjemno trpežnih vinilnih podov. Med množico različnih barv in vzorcev je kar težko izbrati. Prav fascinira pa njihova ponudba kopalniške opreme, kjer, kaj primernega zase, najdete za vsak okus in debelino denarnice. Razstavljene kopalnice so prava paša za oči, izjemen asortima pa zadovolji še tako zahtevnega kupca. Seveda imajo tudi bogato založen vrtni program, tam najdemo tudi potrebno orodje,
Ko pa končamo z nakupom, pa se po novem lahko okrepčamo v Ibus baru. Skratka, Ibus v Pamečah in na Legnu je pravi naslov, če si želimo narediti ali obnoviti dom. Kar do dobro smo že zakorakali v letu 2021 in tudi v koroških občinah že vedo, kako naj bi izgledalo letošnje leto. A tudi na začetku lanskega leta so to vedeli, pa je vse bilo nekako drugače, kot so načrtovali. Želijo si, da letos ne bi bilo tako in da bi lahko načrte tudi v celoti uresničili. Nekaj županov smo povprašali, kako je bilo v njihovi občini v lanskem letu in kako naj bi bilo letos. Leto 2020 je močno zaznamovalo tudi delo v lokalnih skupnostih, saj je tudi za njih to bilo posebno leto. Bilo je nenavadno, takega pravzaprav ne poznamo, vendar ne glede na to, vedeli smo, da ga moramo preživeti. Res je, da smo v določenem obdobju delali samo tiste zadeve, ki so bile nujno potrebne, vendar pa smo kljub temu dokončali skoraj da večino investicij, ki smo si jih zastavili za to leto. Nekatere investicije bomo malo tudi zaradi COVID-a, veliko pa zaradi drugih ovir, ki so bile razne administrativne in podobne, tudi finančne, še opravljali v leto 2021, sicer pa na splošno lahko rečem, da je ocena leta 2020 zmerna. Ja, če odmislimo pravzaprav in poskušamo pozabiti, kar ne moremo, leto 2020 z zaznamovanjem te epidemije je bilo, kar se tiče načrtovanja dela in uspeha občine Uzenica, moram reči, zelo uspešno. Seveda, tudi naravne nesreče, ki so nas zopet prizadele v leto 2020, puščajo posledice, tako tudi za v prihodnje, ampak moram reči, da sem zelo zadovoljen predvsem z delom občinske uprave, občinskega sveta, ki nekako sledi in sooblikuje načrtovanje dela v naši lokalni skupnosti. Tako je bilo leto 2020, seveda pa sem vesel, da smo soglasno potrdili tudi najpomembnejši akt za leto 2021, torej občinski proračun, kjer smo zelo načrtovali predvsem investicije, ki jih imamo v planu izvesti v leto 2021, predvsem pa tudi tiste, ki so veliki izziv tako za župana občinsko upravo, ki so finančno zelo visoko vrednotene. Torej moramo oceniti, da smo pravzaprav sprejeli akt, ki je najpomembnejši tako za politiko, kakor tudi za občane in občanke, vredni 6 milijonov in 500 tisoč evrov, v njem pa je kar precej investicij. Za našo mesto občino Pribje, upam, da, ali mislim, da je leto tako lepo za vaše občine, zelo naporno, zelo naporno. Imeli smo probleme, katerim še nismo bili konfrontirani in tudi finančni položaj so se slabšali za občine, ker ni tistih dohodkov več. In mi smo nekaj denarja smo dobili že od države in dežele, samo to je davno smalo, bi rekel, ker to se gre samo za tiste reči, kjer moraš narediti za investicije, pa ni denarja. Pa kaj pričakujete? Se kaže kaj, da bo drugače na tem področju, da bo kaj več tudi dali? Ja, mi občine smo slučene v Avstrijski zvezi občin, zdaj skušamo, da dobimo še v države enkrat denar, ker to drugače ne bo šlo. Gre se za otroške vrtce, za šole, za cesta, celo infrastrukturo in tudi dežele zdaj spet sklenila in podporo 20 milijonov, to je samo za Koroško. Kako pa so si začrtali delo v letu 2021, za katerega pa še tudi ne vemo, koliko ga bo zaznamoval koronavirus, čeprav pa vemo, da ga bo. V letu 2021 imamo sicer veliko načrtov, predvsem si želimo, da bi bilo boljše obdobje, kot je bilo v letu 2020, da bi lahko bolj mirno delali in tudi dokončali tisto, kar smo začeli v letu 2020. Sicer pa imamo v planu kar nekaj investicij začeti na novo, na to gre predvsem za področje kanalizacijskega sistema, dokončanje seveda vodovodnega sistema, ki ga delamo že četrto leto bo v letu 2021 in pa cestnega programa. V občini tudi se veselimo, da bomo končno začeli graditi kolesarsko povezavo med Koutrovim krožnim križiščem in pa starim mostom čez reko Dravo in nastanek nove kolesarske poti, ki bo povezovala Otiški vrh z občino Ravne na Koroškem.
Predvsem želimo počrpati sredstva iz te finančne perspektive, seveda pa priprave na novo finančno perspektivo nemoteno tečejo in seveda tudi veliki projekti, kot so dokončanje vodooskrbe Dravske doline v vrednosti prek 1 600 000 evrov, namenjamo za zadnjo fazo v letu 2021, navezava Dravske kolesarske poti Vuzenica proti Muti na Dravsko kolesarsko pot, tukaj je okrog 350 000 evrov namenjenih. Seveda smo pa zelo veseli, da je razpis za rekonstrukcijo državne ceste Vuzenica-Vuhred z seveda primernim pločnikom za pešce v dolžini 1,8 km in v ovrednote na 1,8 milijona evrov. Od tega seveda občina prispeva svoj delež 15%, torej okrog 300 000 evrov, malo manj. In pa seveda opremljanje odvajanja in čiščenja odpadnih voda, sekundarnih vodov v 5 ulicah občine Vuzenica, sredstvi za razvoj regij. Tukaj pa bomo v letu 2021, jaz upam, da priklopili kar veliko večino občanov in občank. Seveda je pa druga faza tega še, da izpolnimo svoj cilj 98% priključenosti na to čistilno napravo. To pa bomo delali v naslednjih fazah, ko bo odprta nova finančna perspektiva. To je le samo nekaj tistih največjih investicij. Kot rekoč, več kot polovico občinskega proračuna namenjamo za investicije, tudi novo izboljšanje tako na gozdnih, kako občinskih cestah z novim asfaltnimi površinah. Tega je približno za 200 000 evrov v proračunu za leto 2021 in seveda smo želeli prisluhniti in uresničiti želje pričakovanja vseh občank in občanov. Upam, da smo zadeli zopet v polno in bomo vse tisto, kar smo načrtovali, tudi izpolnili. Seveda pa moram sam poudariti in to vedno poudarjam tudi članom občinskega sveta, da so postavke, ki so investicijske, le rezervacije v proračunu, veliko je odvisno od sofinancerjev, veliko je odvisno tudi od tega, da zakonske naloge izpolnjujemo, vse tisto, kar pa se nam zgodi tokom leta. Pa naj si gre tudi za zahrbtno bolezen ali naravne nesreče, med katere spade tudi COVID-19, takrat se moramo pa kateri investiciji odpovedati in seveda poskrbeti za občanke in občane, da lahko varno, predvsem pa zdravo živijo na našem območju. Ja, mi še že imamo nekaj projekta, katere moramo dokončati, ti se bomo izpeljali, to so osvetljave in gradne ceste in nakupi gasilskih vozil in potem bomo gledali, kaj bo šlo naprej, a bomo dobili kakšno podporo ali ne, drugače bomo delali samo tiste reči, kjera so nujno potrebna. Kaj je pomenilo za vašo občino, da je odpadel Pliberški jarmak? Za občino je velik, rekel, da je v 627 let iz Pliberškega jarmaka je prvič bilo, da jarmaka ni bilo. V času kuge je bil tudi jarmak samo v drugem položaju, so se bili majšni, si ga naredili. A je bilo 3 ali 4 stanice ali trgovine. A bil pa je? Bil je zmene samo, ta je bil kot mesto, čist v drugem okviru. In letos je bilo pa tako, da je to že izguba, finančna izguba za našo občino in pa tudi za vsa podjetja, ker to je en največjih dobičkov, ki se pridelajo in pri nas se reče, to je 13. in 14. plača v letu. In to zdaj je manjkalo. Upamo, da bo se lahko naredilo. Ampak v tistem okviru pa do zdaj je bilo, to je še pa vprašanje. Jasne, mislim, da bo več tako šlo, da se bomo vse nekaj premisli pa drugače narediti. Ga pa rabite, a ne? Mi ga rabimo, občine in pa tudi gospodarstvo. To je 5-letni čas. 5-letni čas, katerega smo pogrešali letos. In marsikaj smo pogrešali v letu 2020. Vsaj za nekatere stvari pa upamo, da se nam bodo v tem letu vendarle vrnile. Zima še vedno kaže svoje zelo različne obraze. Ne le bolezen, ki jo tako ali tako vedno spremlja, tudi dež, sneg, sonce in nizke temperature so njeni zvesti spremljevalci. Izkoristite ugodne razmere prihodnjih dni, da okrepite svoj imunski sistem in se razvedrite. Tudi na smučiščih, kjer izvajajo obvezno hitro testiranje, vas bodo veseli. Naj vam teden, ki prihaja, prinese obilico dobrih dogodkov. V Koroških pa jih bomo za vas ponovno povzeli prihodnji petek.